Kakšno pa je ozadje današnje novinarske konference, kakšna je njena odločitev tudi v luči vseh dosedanjih ugibanj, pa prosim kar Natašo, da vzame mikrofon in pove, kako se je odločila. Ja, en lep dobro dan seveda tudi v mojem imenu. Moja odločitev je, da kandidiram za predsednico Republike Slovenije. Lahko mi verjamete, da je to ena najtežjih odločitev v mojem življenju, ni lahka, ampak nekako so me velikokrat vabili v politiko. Vsakič znova sem zatrjevala, da sem premlada. Zadnje čase sem zatrjevala, da me izvršilna veja oblasti ne mika zaradi tega, ker se mi zdi, je tam potrebno sprejemati včasih tudi rekla gnile kompromise, morda izraz ni ravno najbolj primeren, ampak vseeno, nekako se v izvršilni veji oblasti nikoli nisem videla. Nekaj časa, oziroma nekaj let pa v meni tli ta želja, da bi vendarle v slovenskem družbenem in političnem prostoru lahko še kaj naredila in funkcija predsednice republike se mi zdi, je takšna, ki je meni pravzaprav pisana na kožo. Veste, enkrat mi je ena moja dobra prijateljica rekla, ko si skeptična, ko ne verjameš ali znaš ali si upaš, preberi svoj življenjepis. Zadnje čase sem ga velikokrat prebirala in nekako ugotovila, da sem res v svojem življenju naredila veliko, da pa na vrhuncu svoje življenjske moči, stara sem namreč 54 let, lahko za domovino, za Slovenijo naredim še kaj. Moja odločitev, da kandidiram za predsednico Republike Slovenije, je šla še v eno smer, torej razmišljanje je šlo še v eno smer. Nikoli v življenju nisem bila članica nobene politične stranke. Niti v tistih svinčenih časih, v katerih sem se rodila, nisem bila članica partije. Nikoli nisem želela vstopiti v nobeno stranko samo zato, da bi dobila kakšno pozicijo. Takšno držo držim torej že celo življenje in tudi kot kandidatka za predsednico se bom na volitve podala z zbiranjem podpisov. 5000 jih je potrebno zbrati in to je moja pot. Zakaj sem se pravzaprav še odločila, da kandidiram za predsednico republike? Celo svoje življenje se ukvarjam s temeljnimi človekovimi pravicami in s pravno državo. Seveda 10 let na poziciji informacijske pooblaščenke in sedaj tudi v svoji zasebni praksi na poziciji odvetnice. In zdi se mi, da je ravno predsedniška funkcija tista funkcija, kjer je potrebno boj za temeljne človekove pravice in vrednote pravne države še posebej poudarjati. Vsakič znova, jasno in glasno. Osebno menim, da je ravno pozicija predsednika republike tista, ki mora znati v najbolj kritičnih časih povedati jasno in glasno, kaj si misli. Verjetno se boste spomnili, da sem bila zadnje 2 leti, ko je bila naša demokracija pravzaprav v nekem stresnem testu zelo glasna. In nikoli mi ni bilo žal, da sem se izpostavljala. Če bom izvoljena, seveda tudi na poziciji predsednice republike, ne bom tiho. Človekove pravice so nekaj, v kar iskreno verjamem. In iskreno verjamem, da je država lahko močna, da se lahko razvija, da lahko da vsem vsaj približno enake možnosti, lahko le pravna država. Na tej poti, ki sem jo prehodila, mislim, da sem s svojim znanjem in energijo pokazala, da mi lahko zaupate, da mi lahko verjamete, da bom za temi vrednotami stala, dokler bom živa. In če zaključim svoja uvodna razmišljanja,
Izjemno ponosna sem in vesela, da me na tej poti podpira 14 izjemnih posameznic in posameznikov. 7 žensk in 7 moških. Pa jih bom kar naštela. Milena Zupančič in Nataša Barbara Gračnar sta res dve čudoviti umetnici, ki sta meni in vsem gledalkam in gledalcem znali izvabiti na obraz solze, smeh, naj bo to na odrskih deskah ali v filmu. Predvsem pa sta obe prečudoviti osebi in upam si reči naš nacionalni zaklad. Naslednja popotnica med ženskami je Alenka Godec. Ravno tako zaklad slovenske kulture in slovenske popevke. Prvi moški na seznamu. Po abecedi so sicer navedeni na listi, ki ga boste dobili. Tadej Golob, pisatelj. S Tadejem Golobom si delim pravzaprav glavno orodje mojega dela, to so besede. In upam, da bom z njimi kdaj tako razkošno spretna, kot je on v svojih knjigah. Med profesori, ki so me pred desetletji usmerili na pot prava in predvsem človekovih pravic, je bila zame najsvetlejša zvezda profesorica Alenka Šelih. Danes sicer upokojena, članica Slovenske akademije znanosti in umetnosti in res tista gospa, ki je vedno znala povedati, da je pravo tisto, ki naj služi ljudem in ne obratno. Slavko Bobovnik je kolega z televizije, dolgo vrsto let sva skupaj, bom rekla, grela novinarske klopi na televiziji Slovenija, vstopala v slovenske domove in Slavkov glas in stas sem prepričana še danes prepozna večina najinih sodržavljanov. In veste, enkrat davno mi je v enem intervjuju rekel, oziroma me je vprašal, če bom kandidirala za predsednico. Mislim, da bilo to njih 15 let nazaj. Takrat sem se seveda samo zasmejala in rekla, ah, Slavko. Ne. Ampak vidite, danes sem tu in kandidiram. Boštjan Nahbar, košarkar, šport, ki je meni izjemno ljub. Boštjan Nahbar je direktor Združenja igralcev Eurolige, ki zagovarja pravice profesionalnih igralcev košarke, je nekdanji reprezentant Slovenije in 6 let je igral v NBA. S Boštjanom si deliva čut za pravičnost in večni boj za pravice. Boštjan za športne, jaz za mnoge druge. Neizmerno občudujem ljudi, ki so svoje življenje posvetili drugim in svojo humanostjo in humanitarnostjo delajo svet lepši. Med mojimi podporniki so Nina Kozorog, zdravnica iz Maribora in humanitarka, Biserka Marolt Meden, Anita Ogulin in Dragan Petrovec, to so vsi tisti, na katerih pomoč pravzaprav računam pri ohranjanju stika s člani naše družbe, ki najbolj potrebujejo pomoč in na katere predsednica republike ne sme nikoli pozabiti. Pavel Gantar. Ni le nekdani predsednik državnega zbora, ampak je oče dostopa do informacij javnega značaja. To je v bistvu prva temeljna človekova pravica, s katero sem se začela ukvarjati in vedno, ko ga srečam, mu ljubkovalno rečem, ti si oče transparentnosti v Sloveniji. Skratka, med podporniki moje kandidature je tudi dr. Pavel Gantar. Izjemno pa sem počaščena, da me oba nekdanja predsednika republike, prvi predsednik Milan Kučan in Danilo Dirk, vidita kot njuno primerno naslednico. Neizmerno spoštujem njuno modrost in izkušnje in njuna podpora mi pravzaprav daje še prav posebno spodbudo pri najavi moje kandidature. To je 7 izjemnih posameznic, 7 izjemnih posameznikov, ki podpirajo mojo kandidaturo. In dovolite mi za konec, 14 se opravičujem, 7, ja, 14. Za konec bi pa vendarle rada povedala, kaj bo pravzaprav gonilo mojega dela, če mi na volitvah seveda uspe.
preprosto lahko rečem samo en stavek. Ne bom tiho. In enkrat sem v enem intervjuju izjavila, pa mi dovolite, da to svojo misel preberem. Spremembe se nikoli ne zgodijo z medlostjo in tišino. In nikoli nobena sprememba ne bo všeč vsem. Tudi kritika ne. Prizadevati pa si moramo, da bodo spremembe sprejemljive za večino, a vendarle z jasno obsodbo nesprejemljivih dejanj. Evo, toliko z moje strani za uvod. Seveda sem pripravljen odgovarjati tudi nekakšna vaša vprašanja. Kasneje zunaj, če bo še kdo želel kakšno fotografijo, vem, da ste me nekateri prosili še, nikamor ne pobegnem, bom še nekaj časa tukaj. Najlepša vam hvala, ker ste se odzvali res mojemu povabilu in da boste prenesli to mojo odločitev Slovenkam in Slovencem, prebivalkam in prebivalcem Slovenije, ki bodo moj glavni fokus, če postanem predsednica Republike Slovenije. Hvala lepa. Natašna, hvala lepa za tvojo predstavitev. Kolegom novinarjem sporočam, da smo pripravili za vas tako sporočilo za medije, kot nek opis Natašinega motiva, vzgiba za to kandidaturo in pa tudi življenjepis, kar boste dobili lahko tule v kopiji. Če pa v našem povabilu niste bili naslovljeni osebno na vaš elektronski naslov, pa mi tega lahko sporočite, pa vam bomo seveda celotno gradivo poslali tudi v elektronski obliki. Kot je rekla Nataša, čas za vaša vprašanja, tako da vas pozivam, dajem pobudo. Že prej sem rekla, je vaša kolegica, tako da ovire naj padejo in izvolite vprašanjem, odpiramo prosto pot. Gregor Tonošek, TV Slovenija. Torej, očitno se zdaj začenjajo najave kandidatur in očitno bo letošnja izbira na volitvah precej močna. Kako komentirate konkurenco, ki se vam obeta, vsaj za enkrat seveda? Seveda vsi nekako zdaj ocenjujemo, da bo glavni dvoboj vsaj za enkrat potem, kar se kaže med vami in gospod Kosovo. Sta bile kakorkoli tudi v stikih v teh zadnjih dneh, kako komentirate morda tudi njeno najavo, ki bo verjetno bo podelili? Jaz upam, da me boste razumeli, ampak res bom povedala, da se z drugimi kandidatkami in kandidati ne mislim ukvarjati. Jaz se bom posvetila voljivkam in voljivcem in svojim vsebinam. Na koncu seveda naj zmaga najboljši, tisto, kar si pa želim, je pa poštena, fair, predvoljivna kampanja. Prosim, Meta Rogličan. Meta Rogličan, ena. To se pravi, v čem boste drugačni, kot je sedanji predsednik Borut Pahor? Kot drugo pa me zanima tudi, najavljate kandidaturo s podpisi volivcev. Ali bi bili vendarle pripravljeni, da vas podpre kakšna stranka in v kakšnem primeru? Da bom najprej odgovorila na to drugo vprašanje. Zagotovo bo moja pot takšna, kot sem jo napovedala. Nedvomno grem v zbiranje podpisov s to svojo neodvisno držo in ne bom pristala na to, da bi bila strankarski kandidat. Seveda pa ne bom odklonila pogovorov o morebitni podpori kakšne stranke, ampak zaenkrat se o tem še nisem z nikomer pogovarjala. A ja, kako bom drugačna, hvala lepa, ja. Jaz sem v najhujših časih COVID krize in ko so se res grobo teptale marsikatere temeljne človekove pravice, pogrešala besedo gospoda predsednika Boruta Pahorja. Osebno menim, da se je premalokrat oglasil. Jaz bom na tem mestu ponovila še enkrat stavek, ki sem ga že v svojih uvodnih izjavljanjih izgovorila. Jaz tiho ne bom. Lukam, dakar večer. A ta vaša napoved, da ne boste tiho podpredsednica, pomeni, da se boste iz predsedniške funkcije v bistvu vpletali mogoče bolj pogosto kot dosedanji predsednik v neke notranje politične boje, ali boste nekako vendarle na tem ostali, ampak kritični?
v notranje politične boje se nikakor ne mislim nikoli upletati. Govorila in spregovorila bom pa absolutno takrat, kadar bo to potrebno zaradi stisk ljudi, zaradi kršitev temeljnih človekovih pravic, zaradi negacij pravne države, zaradi pritiskov na neodvisne nadzorne institucije. To je tisto, v kar verjamem. Takrat, ko se to zgodi, mora tisti, ki je prvi med enakimi, povedati svoje mnenje. Morda lahko to ponazorim z drugim stavkom. Jaz se absolutno ne bom bala povedati svojega mnenja. Leta Maja Poptere, zdaj kot rečeno, vi nikoli niste bili prav zares aktivno v politiki, ne? Pa me vseeno zanima, zdaj eno je, kako vas javnost percipira, zanima me pa, kako vi samo sebe bi opredelili, torej politično nazorsko. In pa še to, predsednik Pahor nekako ves čas poudarja, da je on nekako v tej svoji vlogi predsednik vseh državljanov in nekako ves čas dajo tist, da poskuša ravno zato venomer poslušati vse. Kako vi gledate na ta del njegovega pač predsednikovanja? Najprej o moji politično nazorski opredelitvi. Jaz sem večkrat že javno povedala, da me pravzaprav motijo opaske in okarakteriziranje človeka, da je lev ali desen, črn ali rdeč. Jaz veliko raje govorim o svetovno-nazorskih načelih in ja, vedno jasno in glasno povem, jaz sem liberalka. Zdaj, kar se tiče predsednikovih aktivnosti v hudih časih, ne, zdaj ne vem, kaj točno je bilo to drugo vprašanje. Torej, bom ves čas podarja, da se bo pogovarjal z vsemi, ja, ne? In da ja. Vse, ne, pogovarjal ja. Z vsemi. Jaz se zelo zavedam, da je funkcija predsednika, predsednice države tista, ki mora biti takšna, da pravzaprav zastopa vse prebivalce in prebivalke, državljane in državljane. Ampak, veste, v tej svoji želji, da boš všečen vsem, po mojem mnenju, postajaš premedu. Jaz se bom absolutno pogovarjala z vsemi, ampak če bom verjela, da je potrebno kdaj kaj na glas povedati, se kritik ne bom bala. Resnično se jih ne bom bala. In kadar nekdo spregovori, bo z ene strani njegovo govorenje odobravano, z druge strani bo kritizirano. In tega se mora vsak na najvišji vodilni funkciji zavedati. Biti tiho je najlažje. Ko nekaj poveš, je pa potrebno stati in braniti svoje stališča. In jaz mislim, da sem čez svojo dolgoletno zgodovino dela in v novinarstvu in na poziciji informacijske pooblaščenke znala pokazati, da znam zagovarjati stališča, v katera verjamem. In to preprosto jaz sem. Jaz se spremeniti ne želim, niti ne morem. Jaz bom ostala takšna, kot sem. Oglašala se bom in poskušala. Vendarle, to pa se mi zdi ena glavnih nalog predsednika. Biti nek mediator med različnimi pogledi na svet. Se veste, na koncu se v kakšnih stvarih nikoli ne bomo strinjali. Ampak marsikje bi se pa za dobro Slovenije lahko poenotili. In to, da danes nismo poenoteni, pa ne govorim samo o politiki, saj se iz politike pravzaprav ta neenotnost širi vse pore družbenega življenja. Jaz menim, da je ta neenotnost vzrok tudi tega, da nismo več tako uspešni, kot smo bili včasih. Nas so začele prehitevati države, ki so bile včasih globoko za nami. In te naše razprtije ne prinašajo v družbeno klimo nič dobrega. Kvečemu minuse, plusov, po mojem mnenju, zagotovo ne. Skratka, če rezimiram, pogovarjala se bom z vsemi, vse bom poslušala, trudila se bom biti pozorna, pozorna do ljudi in pozorna do oblastnikov, katerihkoli že, na vse, za kar menim, da se v družbi je potrebno pogovarjati in o tem govoriti na glas. Še kakšno?
mogoče še vprašanje zdaj. Rekli ste, nočete govoriti o drugih kandidatih oziroma kandidatkah, vendarle z gospod Kos ste bili zdaj aktivni v bistvu ste soustanoviteljice Združenja za promocijo žensk v znanosti, ona ve. Zdaj, kako bo s tem vašim sodelovanjem, glede na to, da obe gresta v predsedniško tekmo? Hočem reči, ali ne vem, bo ta predsedniška tekma v bistvu spremenila vaše odnose, boste s tem, ne vem, končali ta projekt? Ne, absolutno ne. Projekt oziroma Združenje ONA ve za promocijo znanja žensk je eden lepših projektov, pri katerih sem sodelovala. Marta ga je pripeljala iz Švice v Slovenijo, jaz sem bila nadušena nad tem, ko mi ga je predstavila in z največjim veseljem sem se priključila temu združenju. In jaz mislim, da ni pravzaprav nič narobe, če ona ve, da dve kandidatki, ali pa tri, ali pa štiri. Sej to je pravzaprav namen te mreže, zato da se ženske izpostavimo, da povemo, da znamo, da zmoremo. In jaz sem prepričana, da bova z Marto to predvolilno kampanjo vodili ženskemu duhu in združenju ona ve primerno. Skratka, združenje ostaja naprej, delamo. Pridružuje se nam vsak dan več žensk v to res veliko in pomembno mrežo, tudi za Slovenijo. Jaz bom še naprej z veseljem v ona ve seveda sodelovala. Zoran? Gospa, kandidatka, do volitev je še dolga pot. Ne? Me zanima, kako ste si zamislili kampanjo? Namreč, že dejstvo 5000 podpisov je, glede na dosedanje izkušnje, kar velik logistični zalogaj za dosedanje kandidate. Recimo, v preteklosti poznamo primere, ko so imeli precej težav pri zbiranju podpisov. Me zanima, kako ste se zamislili to zbiranje, na kakšen način, kako ste financirali svojo kampanjo. Iz preteklosti poznamo različne pristope in prijeme. In kratek komentarčič, zdaj smo slišali vaš opis kampanje, da ne boste bolj odpahal. Ne? Kaj pa boste potem te kampanje predstavljali? Morda ste me narobe razumeli, jaz nisem hotela to poudariti, da jaz ne bom bolj odpahal, jaz bom zagotovo Nataša Pirc-Musar. In jaz bom predsednica, ki bo pozorna, še enkrat poudarjam, na temeljne človekove pravice, socialne pravice in pravno državo. To bo moj fokus. Vprašanje eno nazaj je bilo glede financiranja kampanje. Zakon o volilni kampanji postavlja kar precej omejitev in dopušča, da zgolj fizične osebe donirajo za predvolilno kampanjo, in donacije fizičnih oseb so omejene na maksimalno 10 povprečnih slovenskih plač, kar je danes, mislim, da okrog 19.400 evrov. To je znesek, ki ga bom jaz osebno vložila v predvolilno kampanjo, ampak to je maksimum, ki ga seveda lahko vložim. Mislim, da je mačkano še preuranjeno govoriti in razkrivati, kaj vse bomo seveda mi po terenu naredili, ampak verjemite mi, imam odličen štab, dobro smo že organizirani, zavedam se tega koraka, ki bo seveda naporen, mnogo težje mi bo kot tistim, ki jih bodo seveda kandidirale politične stranke, ampak jaz sem na to pripravljena. Ne bojim se zbiranja podpisov in mislim, da 5000 se morda sliši veliko, ampak mislim, da težav pri tej številki ne bo. Boste tudi kot predsednica, če boste seveda izvoljeni, uporabljali Twitter. Jaz sem zelo vpeta v družbena omrežja in mislim, da pravzaprav čisto vse kanale odprte razen TikToka. Še tam je mačka mlajša populacija. Ampak če kaj, sem jaz na Twitterju spoznala, Twitter je moje najmočnejše družbeno omrežje, mislim, da imam tam okrog 55000 sledilcev. Če kaj, sem tam spoznala, da se da
tudi 140 znaki zmerno in kulturno komunicirati. Lahko vam že vnaprej povem, da družbenih omrežij ne bom zbrisala. Zdaj, koliko bom pa komunicirala po tistem, če postanem predsednica republike, pa ne vem, morda me bo kdo držal nazaj, da ne bom preveč. A ja, še za, ja, gospod Goran, za vas. Kampanja se, je tudi seveda zakonsko predpisano, ne? Tukaj jaz ne mislim nič kaj dosti prehitevati. 30 dni pred volitvami se začne predvolilna kampanja, za tiste, ki zbiramo podpise, jih pa lahko začnemo zbirati 60 dni pred začetkom volilne kampanje. Tako da to so omejitve, ki jih postavlja zakon, do takrat pa seveda absolutno bomo imeli pripravljeno vse, kar je potrebno za samo kampanjo. Lahko nekaj pod vprašanje, v odgovoru ste omenjali, da smo organizirani, pripravljeni. Kdo? Društvo, politična stranka, ne, zavod? Ne. Mislim, da smo organizirani. Vse veste, vsak kandidat na volitvah ima svoj volilni štab, ki nima status pravne osebe. A ne? Tako da tukaj, ko govorim, mi govorimo o volilnem štabu. V volilnem štabu nas je trenutno 9 in vodja volilnega štaba je moj mož Aleš Musar. Aha, izvoli. Ljud, Nataša, tvoj podpornik Milan Kučan je bil pri vseh, pred vsemi kandidaturami za predsednika države silno previden. Enkrat mi je povedal, da dokler ni bil prepričan, da ima zagotovljen tak odstotek, da bo zmagal, praktično ni pristal na kandidaturo. Da me pa zanima, če ste vi že kaj potipali procentualen utrip na terenu, recimo kakšno interno anketico, če ste že naredili ali kaj podobnega, ker na osnovi nekih številk se tudi človek odloča. Ne? Hvala. Seveda bi bila zelo naivna, če bi se v to bitko spustila, ne, da bi vsaj malce preverila terena. Te ankete, ki jih jaz poznam, me uvrščajo na prvo mesto. Je pa res, da so predsedniške, da je predsedniška bitka v mnogočem zelo drugačna, kot je bitka na parlamentarnih volitvah. To je res kampanja, to so res volitve, kjer se poudarjeno voli posameznika. Zato mislim, da je potrebno do samih volitev, ki bodo verjetno nekaj enkrat konec oktobra, zdaj točni datum še ni bil objavljen, ogromno hoditi po terenu. Jaz se tega zavedam. In vem, da bodo odločitve padale morda tudi v zadnjih 30 dnevih ali pa morda v zadnjih 10 dnevih, morda v zadnjih 2 dnevih. Skratka, čaka me dolgo in vroče poletje. Je ostalo še kaj neodgovorjenega, pa bi vas to zanimalo? To še eno vprašanje. Jaz zdajle že ene par mesecev izbiram potencijalne kandidate za predsednika države in jih imam trenutno na zalogi ene 10 do 12. To ni nič nenavadnega, tako se je vedno dogajalo, ampak letos je med temi, ki so, rečemo, kandidati, ki nimajo velikih obetov, je velik takih, ki si želijo v bistvu prodreti v javnost s svojimi imeni in jih uporabiti potem nekje drugje. Samo taki špilferderberi poberajo dost glasov. Ne? Jaz se spomnim več volitev prej, je bilo precej teh špilferderberjev, ki so pa šli
v bistvu testirati svoj ime oziroma kakšen odstotek bi dobil. In so ga potem, če je bil dovolj visok in pri nekaterih se je to zgodil, so ga dobro davčil naprej. Ampak prav pri zadnjih volitvah je prišlo le do velikih anomalij, se pravi, resni kandidati so zgubljali odstotke na neresnih kandidatih. Zato me zanima, kako s takimi se spoprijeti oziroma jim dati vedeti, da naj ne delajo zgrage. Jaz mislim, da kot kandidatka na volitvah nimam prav nobene možnosti niti namena kogarkoli prepričevati, na volitve ne gre. Pač pojavili se bodo, jaz spomnim enih volitev, ko je bilo 14 kandidatov in vem, o čem govoriš, Luc. Ne. Zdaj, če sem nekako v podtonu razumela tudi tvoje vprašanje, da se mnogi gredo testirati na volitve zato, da potem pridobijo kakšno drugo funkcijo, jaz vam moram povedati, da jaz grem na volitve zmagati, če ne zmagam, se vrnem nazaj v svojo odvetniško pisarno, ki bo normalno funkcionirala naprej, tudi če meni uspe. Tam imam zlate punce, ki so me naučile mnogo stvari v mojem življenju. Jaz upam, da tudi jaz kaj njih. Skratka, moja pot je samo ena. Volitve, če uspem, imam novo pot začrtano pred seboj. Če ne uspem, se vrnem nazaj k svojim puncem v odvetniško pisarno. Smem zaključiti, spoštovane kolegice in kolegi. Hvala lepa, ker ste prišli, se mi vse slišijo, Jana. Hvala lepa, ker ste prišli. No. Nataša je pripravljena zagotovo, ne? Nataša, govorim tudi v tvojem imenu, še na kakšno individualno izjavo, tako da lepo prosim, javite se mi, pa se bomo organizirali, da ne bo nereda in kaosa. In res še enkrat hvala, zanimanje je tako veliko, da bi človek rekel, da je predsedniško zanimanje. Hvala. Hvala lepa, tudi moje ime. Ja. Če še tukaj rabi zuni noter. Sigurno mu zuni še kaj naredimo. Prav. Če koga zuni, ne, sem to že, to je gesto. Ne. Ja, joj. Ja, Dalinka, zdaj, ker tole deliš, bi rada mogoče še eno stvar povedala, ne? To, kar ste zdaj dobili v roke, ni predsedniško geslo, zato ker ga še testiramo, to so moje vrednote. Jaz sem registrirala eno zelo, zelo zanimivo domeno in sicer predsednica.bo. In ne zdaj, da vehementno zatrjujem, da bom, ampak predsednica.bo. Takšna, drugačna, zdaj le imate seveda na vaših listih zgolj eno od mojih gesel, da bom pozorna. Bom razvila ta gesla seveda še naprej. Samo geslo predvoljivne kampanje je pa v izdelavi, skratka to, kar boste zdaj videli na spletni strani in za predsednica.bo so pa moje vrednote, na katerih bom gradila in delala svojo kampanjo.